Dobrodošli, gledalke in gledalci, v oddaji Gostilna pri Francet. Spoznal, kakor strela z jasnega se rozi je prikazala. Kakor strela z jasnega se rozi je prikazala. Močna pljučalička rožnata slikala se pod kozolcem zraven zidorja. Rozi moja, moja rozika, če mene boš izbrat, te ljubil bom za dva. Močna pljuča, lička rožnata, slikala se pod kozolcem zraven zidorja. Rozi moja, moja rozika, če mene boš izbrala, te ljubil bom za dva. Sem jo pred oltar, je srečna moja rozika, ljubezen zagorela je, močno sva ljubila se. Ljubezen zagorela je, močno sva ljubila se. Slikali smo se zraven zidorja, moja rozi župnik in pa žlata vsa. Rozi moja, moja rožica, gor na skedno se do jutra bova ljubila. Rozi moja, moja rozika, gor na skedno se do jutra bova ljubila. Se zahvaljiva, da skupaj s vami dva. Rozi moja, moja rožica, gor na skedno se do jutra bova ljubila. Gor na skedno se do jutra bova ljubila. Facebooku se zahvaljiva, da skupaj s vami dva. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, na rovih naše oddaje Gostilna pri Francet, seveda danes v Konicah. V slovenskih Konicah smo se pred nekaj dnevi lepo imeli. Ampak seveda post festom vedno moramo reči še kakšno o tem, komu je kaj namenjeno in kaj vas pravzaprav v slovenskih Konicah čaka, ko jih boste obiskali. Je le vinorodni okoliš in to bogat in velik in verjamem, da rujna kapljica iz teh krajev vsakem Slovencu dobro paše. Sicer pa prijazen in počasen sprehod do hiš, kjer varijo razne zvarke iz različnih zdravilnih rožic, pa seveda sprehod skozi kulturno dediščino prav tako omogoča prekrasen dan preživeti v slovenskih Konicah. Cveto Štefanič, moj dolgoletni radijski, televizijski kolega, osebni prijatelj, pa je zdaj seveda tudi novopečeni predsednik Turističnega društva Slovenske Konice. To je ena posebna naloga po vsem tistem, kam smo v življenju v teh Konicah naredili. Mi smo mesto cvetja in vina že kar nekaj let. Več kot desetkrat smo zmagali v kategoriji manjših mest v slovenskem merilu in v to mesto je vredno vlagati. V te ljudi, ki jih srečujemo, s katerimi živimo, je vredno opozarjati na naše lepote in tudi recimo prenašati vse tisto, kar smo dosegli v teh letih na kasnejše rodove. Cveto. Mesto cvetja in vina. Z razlogom je ta slogan.
Seveda vino je pri nas doma, 80 hektarski nasad v vinorodnih Škavcah, kjer je pač nekaj najlepšega v Sloveniji, kjer je tudi golf igrišče. To je vznožje Rogle in ta Dravinska dolina ponuja za vsakega našega gosta oziroma tudi za nas stanovalce nekaj posebnega in tu je vredno živeti in tu je tisto, kar si ljudje želimo. Imamo vse, kar prinaša modern svet, to se pravi infrastrukturo, imamo pa tudi vso naravo, kamor je treba v parih minutah zbežati. Prispevki, katere smo pripravili na srečanju pravzaprav občank in občanov, ob določenem namenu, tik pred velikim maratonom koniškim, ki je bil v Sloveniji dobro spromoviran, vendar je bil pa dogodek v naših barvah bolj pomemben, bolj ljudski. To je bilo tisto ljudsko, nismo mogli verjeti, da se lahko ljudje še iz ostalih krajev pridružijo tej prireditvi, ostanimo prijatelji in so dali ti ljudje en poseben pečat našemu mestu, mestu cvetja in vina. Zato, ker so prišli ljudje, ki vzgajajo tradicijo, gojijo tradicijo, ki so v trenutni situaciji, niso zanemarjali ljudi iz naše preteklosti, to se pravi, gostje naši so bili iz preteklosti, iz doma za starejših občanov, so bili otroci, so bili recimo godbeniki, so bili šoferi, ki so v avtomobilih preživeli 60 ali kakšno leto tudi več. To se pravi, medgeneracijsko smo se družili in dali tej družbi vedeti, da moramo sobivati, ker tako sem tudi poimenoval naš park nad Konicami, park 4 generacij. To pomeni, ko stopimo v ta park, tam srečujemo najmlajše, srečujemo najstarejše, srečujemo ljudi, ki hodijo v glasbeno šolo, v gimnazijo, v osnovno šolo, srečujemo tudi tiste ljudi, ki so drugačni od nas in rabijo našo podporo in seveda bivajo v slovenskih Konicah. Predlagam, drage gledalke in gledalci, da si privoščimo glata glasbeni predah, potem pa nekaj utrinkov iz prireditve in potem se seveda s Cvetom spet vrneva v Konice, na trg, na tržnico, ki je z letošnjim letom postala ena najlepših v slovenskem merilu. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Zanese pot v hribe, ko se prebuja gorski svet, postal iz mene bi poet. Najraje z roko v roki skupaj bi odšla, tam kjer bi bila spet zaljubljena, kjer vitr poje nami svojih nežnih strun, melodija pa je glas srca. Potuj z menoj, moj svet bo tvoj, zbeživa tja, kjer bova sama, kjer ura bije še na star način, kjer še živi spomin. Potuj z menoj, moj svet bo tvoj, najlepša bodo tista leta, ko bova šla na pot objeta tja, kjer srečna sva bila. Poleg je toplo kako raj, valovi vina, pesem morja, povabim te v najlepši kraj, kjer sonce tone za obzorja. Najraje z roko v roki skupaj bi odšla, tam, kjer bi bila spet zaljubljena, kjer vetr poje nami svojih nežnih strun, melodija pa je glas srca. Potuj z menoj, v svet bo tvoj, zbeživa tja, kjer bova sama, kjer ura bije
še na star način, je še živi spomin. Potuj z menoj v svet bo tvoj, najlepša bodo tista leta, ko bova šla na pot objetanja, kjer srečna sva bila. Spremljate oddajo Gostilna pr Franceti. Dober dan. Kdo odkot? Mi prihajamo iz Slovenske Bistrice, iz Medobčinske turistične zveze, prihajamo pa tudi iz turističnega društva COK Latinje, to je na Pohorju. Odlično. Vidim, da imate pravzaprav celotno ponudbo turizma v vaši občini, pravzaprav kar zloženo na prikupno skritem darilu. Tako je. Tukaj smo nalepli na škatlo, kaj ponujamo v našem turističnem društvu. Bojanko to poskrbel, da bomo videli tudi s kamero. Imamo izredno lepo pot Mlino in Žak, ob kateri je včasih bilo 38 mlino in 7 žak. Ena žaga je še v delovanju in tudi na en mlin še meljemo moko za naše dobre kruhe, katere pečejo gospodinje. V tej škatli pa smo prinesli eno pohorsko gibanico, da bojo tudi udeleženci tega sklopa današnjega lahko poskusili nekaj naših dobrot. Odlično. Tisti, ki bi radi prišli v vaše kraje, si morajo vzeti verjetno par dni časa. Ja, lahko si zamejo par dni, lahko pa jim tudi nekaj pokažemo v enem dnevu. Zakaj mislite, da je nastalo ime Slovenska Bistrica? Ne bi vedeli, ne? Ampak je pa lepo, da je slovenska, ne? Seveda. Konec koncev, Slovenci smo tisti, ki se radi družimo. Kako letošnja trgatov? Ja, res je. Ja? Letošnja trgatov je združila veliko prijateljev, ob prešanju še več, ob pitju, ob Martinu jih bo pa še največ. Tako. Dobro, jaz upam, da se boste imeli lušno, da ga boste dobro krstili, da bomo ostali Slovenci lahko pili dobro vino, ne? Čeprav koničani bi takoj dvignili roko in rekli, a veste kaj, pri nas na Škavcah to pa že ne gre, da bi kje imeli še boljše vino kot pri nas, ne? Ja. Moram vam povedati tudi, da tam še imamo eno košaro, v kateri smo tudi prinesli našo dobro kapljico iz tinskega področja pod imenom Rumeni muškat vinarstva Avguštin iz Tinske gore, katero je tudi v konzorciju, katerega je ustanovilo društvo Rito Znoj iz Slovenske Bistrice. Odlično. Tega pa bomo danes odprli, ker čez muškata ga pa ni pravijo ženske tak, in jaz tako, tudi. Ne? Po tej plati sem jaz tudi ženskega spola. V redu, ne? Imam dober občutek, hvala lepa. Takole, ja, Slovenska Bistrica s svojimi stvarmi, ja, pa koliko dobrih prazničnih kruhov vidimo tamle v eni košari. Le kdo to, če to ni oplotnica, pa spet nič nočem, ne? Dobar dan želim. Lep dober dan iz turističnega društva Oplotnica. Prinašamo praznični vam, kruhi. Ja, ne, to je pehtranova potica in štrudel. Odlično. Odlično, ampak nekaj pa ste dodali zraven eno flaško, seveda, ne? Seveda, to je pa iz domačega žganja in to pa dela ena naša članica in je za poskusit. Za korajžo. Za korajžo. Odlično. Povejte, zakaj je ravno pehtran? To je na domačem. Vse, kar zraste doma, je treba porabiti. Točno tako. Ker verjetno raste tam z razlogom, ne? Zato, ker ga ljudje največ potrebujajo teh stvari, ki jih pehtran ponuja. Konec koncev, očitno najbolj ženske tam znajo peči. Tako. Ja? Vi tudi pečete?
Tudi. Kaj pa, recimo? S čim se lahko pohvalite? Z šamrovladi. A res, a kaj? Mi dva sva najboljša prijatelja. Res, da to ni slovenska pekovska kulinarika, da rečeva v navidnicah, ampak mi dva sva najboljša prijatelja. Super. Me veseli. Janko, mi dva, ne? Ti tudi se pridružiš, ja. Ni problema. Une, take, ta dolge. Dobro, hvala lepa za obisk in pa seveda naslednji, ki se nam bodo pridružili na odru. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Po cesti po poti prihaja, prišel je zdani tujin. Pri krčmi ga ostavijo pevci, posedi nam, dragi sin. Posedi in nam povedi, kaj si tam počel, kaj si tam novega videl in kaj si tam doživel. Na pragu je krava sedela, je opica nesla citron, pri klavirju pa koza je pela, na veji se gugal je slon. Mačka najlepša je ptica, krava vesolje leti, sloni po veja skakljajo, kon pa na štingah sedi. Zajci so streljali lovce, mačke pestile so pse, miši podile so mačke, ovce so klale volki. Najlepše v mojem je kraju, po maminem kruhu diši. Oče prinese jo vinca, pisem domača do ni. Oče prinese jo vinca, pisem domača do ni. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Takole, spet smo nazaj po glasbi, po prispevkih in še čem, in to na tržnici, ki so jo letos oblikovali pravzaprav z dobro idejo. Prijatelji, ki so naredili jesensko vzdušje tudi sadjem. Takole, tole sadje je umeščeno, bomo rekli, kot ročno delo. To je izdelal en naš prijatelj, ki je podpornik turističnega društva, pravzaprav pripadnik mesta. Več prijateljev je združilo svoje moči, tudi umetniki, tako da tale tržnica je zaživela v sklopu vseh tistih kipov in vseh tistih spomenikov, ki so postavljeni v tem delu. Ampak tržnica mora živeti z ljudmi in to nam je tudi uspelo. Na tržnico prihajajo tudi ponudniki iz podeželja, se pravi kmetije, tudi take, ki imajo doma turistično ponudbo, teh je pa na obronkih slovenskih Konjic veliko. Zelo veliko in potem smo tudi poznani. Recimo, zanimivo je to, da so vsi zelo visoko kakovostni. Vsi pridelujejo zelenjavo takšno, ki si jo mesto zaželi, tako da tudi tujci, ki prihajajo, se nekako ustavljajo na tej tržnici, kupijo proizvode, ne glede na to, če jih v tem trenutku potrebuje ali ne, kajti kakovost proizvodov, ki jih naši pridelovalci pridelujejo oziroma ponujejo na tej tržnici, dosega tisto raven, da bomo rekli ekološko, eko, oziroma, če vse to ne zadovoljuje ekološko eko, je vsaj dobro pripravljeno po starih nazorih in po starih načelih. Oba kot turistična sodelavca veva, da je vsakršni občutek, ki ga odneseš iz nekega mesta seboj, kulinarične narave. Vse gre skozi želodec, poleg ljubezni. Tako je, naša dolina je poznana po tem, da tradicija gre iz roda v rod in najbolj smo veseli, recimo, da se v Konjicah in v okolici pripravljajo razstave starih kmečkih dobrot. Potem smo zelo poznani. Poznani smo tudi po zeliščarstvu, poznani smo po vseh teh proizvodih, ki je daje ta dolina. To se pravi, iz te doline prihajajo stvari, ki so res svetovnega pomena. Ne govorimo o vini, ki zasedajo zdaj visoko mesto v tujini, tudi preko luže, ampak naši
proizvodi, predelovalci medu, zelo poznani, zeliščari zelo poznani, to se pravi, dvorec Srebnik ponuja vse tisto, kar je iz naše doline oziroma kaj je v tem trenutku ljudem potrebno, pravzaprav tudi dostopno. Nam je zdaj le potrebno nekaj glasbe. Po glasbi se vrnemo nazaj in vas povabimo še na kraje v samem mestnem jedru, ki vam bodo dali toliko navdiha, da se boste vračali še in še in še in morda spoznali novo ljubezen ob tukajšnji reki. Oglasi. Kdor se zadnji drsa, nadrsa. Vulkanizerstvo Grož napoveduje hladne dni in vroče popuste za skrbne voznike, ki bodo pravočasno ukrepali in menjali pneumatike. Pokličite zdaj, posledic ni. 041-955-137. Posledice bodo 01-561-2933. Grož. Vse pohištvo pomiri, veliki zbor materialov in barv, svetovanje, izmere, izris, izdelava, dostava in montaža po željah naročnika. Vgradne omare od stene do stene, od tal do stropa. Skrite postelje, kuhinje, od prodaje eksponatov po super ugodnih cenah v salonu Mengeš. Več na www.easy-mobili.si. Pokliči 01-723-7320. Marko iz meserije Selak v Vodicah pravi, ni težko biti najboljši žar mojster, če imaš dobro robo. Marko vam pripravi vse za žar, druge mesne dobrote, meso iz lastnega odkupa, domače hrenovke, salame, klobase, zabelo, mast, mleto meso in mase ter vse, kar potrebujete. Pokliči 041-637-488. Ko boste odhajali na Dolenjsko, se oglasite še v Mokronogu. Sirarna Gorišek vas vabi na pokušino vrhunskih sirov v centru Mokronoga in na ogled sirarne. V domači prodajalni jih boste lahko tudi kupili in poskrbeli za pravi okus prazničnih dni. Za večje skupine pa najavite na številko 031-736-630. Več si oglejte na strani sirarna-gorisek.si. Pokliči 031-736-630. Trgovina Medo Šport. Pravi naslov za ljubitelje lova in ribolova, pohodništva in prostega časa. Obiščite jih na www.medo-sport.si ali pokličite 041-627-407. Tudi če želite imeti le najlepše klobuke. 041-627-407. Medo Šport. V petek 2. novembra ste ob 7. zvečer povabljeni v športno dvorano Komenda na dobrodelni koncert za gasilski dom Moste. Sodelujejo Modrijani, Okrogli muzikanti, Ogneni muzikanti in Tjaša Hrovat, ansambl Viharnik, Gašpari, Manca Špik in Kvatropirci, Orkester Slovenske vojske, Nuša Derenda, Maja Oderlap in Franc Pestotnik Podokničar. Prodaja vstopnic na običajnih mestih in telefonsko 041-591-660. Thank you.
že prepredle mu gubice obraz. Čeprav na čelo cili mu pramen sivi hlas. Po hipu prepoznala njegove sem oči, ki sem ljubila jih v davnega poletja dni. Danes se počuti, ko da mi je zopet 20 let, ko da sam me tu, ki ljubuje pisem cvet. Meni je poletje, vroče sonce greje mi srce. Meni je ljubezen, spet 20 let mi je. Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Dobar dan, želim. Ja, dobar dan. Ste dobro? Vsekakor. A res, a kaj? Odlično. Ja, ker prihajamo iz turističnega društva Štatenberg. Zelo lepo. Ja. Kaj niste vsega vi grozdja še obrali, kaj ste ga prinesli sem? Ne, še šparamo. Še šparate? Tako. Za pozne trgatve, za ledene trgatve. Vsekakor. Za najboljše prijatelje. Tako. Odlično. Letina je bila sicer dobra, tudi pri vas. Tudi. Ne, narava je prizanesla. Ja. Odlično. Ne, kaj pa ste skrili od dobrotu tole krasno košaro? Ja, to bi morala pogledati. Dajte mi malo odkriti gor. Pa, ko je treba odkrivati in slačiti, sem prvi v vrsti, verjemite mi. Tako. Ne, s pito bova začela. Z tole domačo gibanico naših, iz podrok naše pridne članice Jožice, potem kruhec in vino družine Rak iz Makol, gobice družine Velikonja, suho sadje, potem ena velika potica spodaj in tudi nekaj peciva, Zinke Durič. Tudi nekaj mojih dobrot. Odlično. Pa še kaj bi se našlo? Gobe ste prijavili? Vsekakor. Znotraj okvirov dovoljenega nabrana. Saj vem, se ne bi. Kdo pa bi goljofal, se smo vendar Slovenci, pa sami pošteni ljudje, ne? Ja, dobro. Drugače ste pridni v turističnem društvu? Smo. Veliko delate? Veliko. In veliko postorite za to, da se imamo Slovenci, ki pridemo na obisk lepše pri vas. Skrbimo za to, ja. Naj bo tako še naprej. Se trudimo, ja. Ja, krasno. Zdaj pa vam moram pokriti, ker verjetno gostitelji ne želijo, da bi kar tako bilo neurejena košarica dobljena, ne? V redu, hvala lepa. Dobro, srečno. Takole se nam na odru pridružujejo tudi naslednji. Dobar dan, želim obema tokrat oba tako praznično oblečena. Ja, dobar dan. Jaz sem član vokalnega sekseta Lindek. Odlično. Nekoč doma Frankolojem, rojak, zdaj živim v Konicah in se počutim kot Koničan. Odlično. Tole je pa darilo naših pridnih žen, ko so pripravile, malo se tole bar pokaže in kaj svem. No, tudi je domač kruh, jabolke, malo... Nekaj cvetličnega medu in... To je vse v Konicah pridelano. Potem je tam le litršek skrit, tam je kaj je Koničan. Ja, ja, brez zlatega griča tudi kruh ni šlo, ne? Tudi pečen tukaj v Konicah. V glavnem, tole je pa delo moje sosede. Odlično. Zelo dobre prijateljice moje žene se potrudilo, da tole sončnico naredila. Da, pravo sonce. Pravo sonce, ne, pravo sonce, ki bo danes
posijalo. Posijalo tukaj in bo sijalo cel dan, tako so tudi vremenoslovci nam obljubili. Hvala Bogu. Tako da jaz vam želim tako sončne prijatelje, s katerimi boste danes se družili, zapeli tudi, tukaj v Konicah, tudi zapeli. Ja. To pa tako, ko boste sonce priklicali, ko boste peli. Tako, tako. Kakšne pesmi predvsem? Mi pojemo v glavnem bolj ljudske pesmi, imamo pa svoje, mi znam dela, kaj je harmonikar. Franci Žerdonar, velik je njegovih skladb, ki je on avtor sam. Velik pojemo narodnih, nekaj pa tudi od ostalih ansamblov, ne. Pa večji del pa smo, pojemo bolj takšne, ko jih ljudje bolj sprejemajo. Odlično. Domače. Krasno. Saj smo tudi pred kratkim, no, pred kratkim smo posneli tudi oddajo lepo za radio Ljubljana, Radio Slovenija 1. To je bila oddaja Slovenska zemlja v pesmi in besedi. Tako ob četrtki zvečer? Torki. Torki, pardon, ob torki zvečer, To je, sve smo tudi povabili Simono, ko je to urednica tega, žal ni mogla se udeležiti, rekla drugač, pa zelo rada prišla sem, no. Ker ona to precej snema te ljudske pevce in pa ni mogla, je imela drugo no, tako važno delo. S taki imeni, s takimi imeni zabavne in narodno zabavne glasbe, nekdaj aktivnih, profesionalnih glasbenikov, ki se pohvalite v svojem članstvu, potem resni problem tudi na nacionalnem radiju, to zadevo. Ja, moram tudi to povedati, žal, mislim, da žal vesel, vesel se lahko pohvalim, da sem tudi bil dobitnik občinske Prešernove tega priznanja, kot dolgoletni kulturnik, veliko sem prepel v raznih ansamblih, no, zborih, no, zdaj v glavnem pojem pa še s Svetom Lindek, pa krasno. Iskrene čestitke seveda še vedno veljajo, potem ko bo uradni del, bomo še enkrat tole ponovili pa vseeno. Tako da, kot rečeno, veliko sonca in veliko prijaznih prijateljev. Najljepša, še naprej. Najljepša hvala. Srečno. Spremljate oddajo Gostilna per Franceti. Pravlično življenje teklo je kot hrepenenje, dokler bil sem čil in zdrav. Vse pa se je spremenilo, naokrog se obrnilo, ko bolan sem sam obstal. Le zakaj usoda kruta je tako za mene huda, zdaj. Kdo mi bo sploh kaj pomagal, da bolan ne bo pomagal, bo Marija z mano vsaj. Ljudem bi rad povedal, nič pri tem se sprenevedal, se lahko odrese ti. Včeraj bil si zdrav in srečen, toda človek žal ni večen, se boli zem spremeni. A nikoli ne obupaj, se do konca zmiraj upaj, mnogo bo še lepih dni. Sonce tudi za te vzhaja, vsak večer za to zahaja, da te zjutrom prebudi. Thank you.
sem bil živ na kolenih, zlomljen pred obličjem njenim, naenkrat sem znova vstal. Zdaj vem, da je to ljubezen, ki premaga vso bolezen, ker sem pravo luč spoznal. Ko prišel boš že do roba, te obsije svet svetlava, ki te spremlja noč in dan. Roke skleni ju za hvalo, reci besedo malo, da na svitu nisi sam. Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Glasbeni nikoli preveč. Tudi v letošnjem letu so seveda glasbeniki obeležili pravzaprav vsako prireditev, med drugim tudi svetovni podvig. Ta svetovni podvig je bil prav en namen. Matej Banovšek je zelo poznan muzikant, ki ima svojo glasbeno šolo, prenaša eno tradicijo v to mesto, kajti njegova mama in oče so naši letniki, ki so prepevali že pred 40 oziroma 50 leti. In vse, kar lahko o tem povem, je to nekaj lepega, kajti pripravlja se 2. decembra koncert, kjer bo Matej Banovšek nastopil skupaj s svojo mamo, svojim očetom, svojimi otroki. To je to. Ampak zdaj je bil edini, ki je pretekel 10-kilometrski maraton in medtem igral na harmoniko Golico. Mi kot turistično društvo smo mu pripravili eno posebno presenečenje dan pred maratonom, kajti naši vrli gasilci so ga na lestev nad mesto dvignili kot absolutnega zmagovalca, preden je tekel, zaradi tega, ker je to nova pridobitev, nov žar dela narodno-zabavne glasbe in te mlade glasbenike je tudi na tak način potrebno malo pohvaliti oziroma jim pokloniti svojo pozornost. No, tole seveda sedele tudi naše gledalke in gledalci gledajo v zadju na posnetku, tako da nimava nikakršnih težavic. Sam se nisi nikoli lotil preigravanja, muziciranja ali pač? Zelo veliko sem prestopil odrov za narodno zabavno glasbo, za zborovsko petje oziroma zelo veliko koncertov sem vodil, ampak nisem nikoli izbral tistega poguma, da bi pred publiko zaigral tisto, kar znam. Ne bom rekel, da ne znam nič, ampak mislim, da sem to prepustil pravim virtuozom, ki so svoj čas namenili vsemu tistemu, kar sedaj kažejo nam in uživam ob glasbi, čeprav sam ne igram. Prav, o odrih, o početju, o konicah in še čem, v nadaljevanju mi pa spet nazaj k glasbi. Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Čas jeseni, dragi oče, v čudovite je barve odin. Zami list te knjige, ko bi pisal ga poet. Življenje tvoje pa gre dalje, ne oziraj se nazaj, kar bilo se ne vrne, spomin ostane za vekomaj. Čas
čas mladosti, kdo bi jo vrnil nam nazaj. Leta kako veter nežni skozi prste polzi skriva. Življenje tvoje pa gre dalje, ne oziraj se nazaj. Kar bilo je, se ne vrne, spomin ostane za vekomaj. Glasi. Vse pohištvo pomiri, veliki zbor materialov in barv, svetovanje, izmere, izris, izdelava, dostava in montaža po željah naročnika, vgradne omare od stene do stene, od tal do stropa, skrite postelje, kuhinje, od prodaje eksponatov po super ugodnih cenah v salonu Mengeš. Več na www.easy-mobili.si. Pokliči 01 723 7320. Trgovina Medo Šport. Pravi naslov za ljubitelje lova in ribolova, pohodništva in prostega časa. Obiščite jih na www.medo-sport.si ali pokličite 041 627 407. Tudi če želite imeti le najlepše klobuke, 041 627 407. Medo Šport. V petek 2. novembra ste ob 7. zvečer povabljeni v športno dvorano Komenda na dobrodelni koncert za gasilski dom Moste. Sodelujejo Modrijani, Okrogli muzikanti, Ogneni muzikanti in Tjaša Hrovat, ansambl Viharnik, Gašparji, Manca Špik in Kvatropirci, Orkester Slovenske vojske, Nuša Derenda, Maja Oderlap in Franc Pestotnik Podokničar. Prodaja vstopnic na običajnih mestih in telefonsko 041 591 660. Seveda vas vabimo v Gotovlje pri Žalcu, kjer se seveda za nama nahaja prekrasna trgovina podjetja Via. Janez Vipotnik je seveda prvi mož celotnega družinskega podjetja, krasna ekipa mnogih sodelavk in sodelavcev skrbi, tako za razvoj kot za proizvodno, tudi trgovino. Na sejmih se dosti krat pojavijo, pravzaprav na vseh pomembnejših dogodkih, kjer se lastno znanje v Sloveniji da pokazati. Se znajdajo tudi z žagami. Ja, imamo tudi, proizvajamo tudi žage električne, imamo tri velikosti. In sicer zopet imamo nekaj za polprofesionalne proizvode, profesionalne in pa za profesionalno rabo v proizvodnjah. Danes smo tukaj postavili eno srednje velikosti, tako da in manjše in večje najdejo v vašem asortimanu. Nisva še nič rekla o cenah. Je to recimo vaša proizvodna za slovenskega kupca zanimiva cenovno? Cenovno je za našega kupca zanimiva, in sicer tale srednja velikost. Te uporabljajo tudi dopolnilne dejavnosti na kmetijah in pa tudi se lahko uporabi v profesionalnih obratih. Tukaj pred nama pa je en lep nabor mešalcev z različnimi mešalniki, noži in tudi za različna področja uporabe. Ja, izdelujemo par vrst različnih mešalnikov, in sicer in po velikosti, kot pa tudi za različne medije. Se pravi, po velikostih imamo prvi namizni mešalec, ta je nekje najmanjši, 20-litrski. Ja. V njem se lahko meša nekje od 2 do 6 kil moke, če imamo za domače pekarstvo.
ali pa v mesarijih se lahko v manjših predelavih nekje meša do 10 kg mesa. Potem imamo tip 40, ta ni namizni, ta je večji, ta je samostoječ, na kolesih, prevozni, prekucni. Tukaj pa že lahko uporabljamo nekje od 3 do 10 kg za uporabo v pekarstvo moke ali pa nekje do 25 kg mesne mase. Potem imamo 60-litrski model, tega nimamo tu. Tam lahko nekje mešamo moke do 15 kg ali pa do 30 kg mesne mase. Potem imamo še pa 80 litrov velikost in pa 120, nekje pa lahko mešamo do 70 kg mesa ali nekje do 30 kg moke. To je ta sklop naših mešalnikov, ki so poznani vse posod po Sloveniji, Hrvaškem, Avstriji, Madžarskem in tako dalje. Solza se je utrnila, ko je od nje odšel in v pogled njim vrnila žalostni tih odsev. Videla je, da ga več ne bo, da zapustil je njeno življenje in da živela bo sama s to bolečino vse njim na dni. Skrbi v tej noči in vame se zazri. Boš pozabila njega, ki zdaj že greje srce neki drugi. In z mano, ki sem od tebe prevzil, spet boš našle zgubljeni svet. Že greje srce neki drugi in z mano, ki sem od tebe prevzil, spet boš našle zgubljeni svet. In z mano, ki sem od tebe prevzil, spet našla zgubljeni boš svet. Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Turistično društvo Lipa Kebel. Krasno. S čim se sicer lahko pohvalite? Kaj tako lepega lahko v turističnem pogledu ponudite komorkoli že pač, ki pride v vaše kraje, da lahko rečete, to pa smo ponosni? Ja, mi smo ponosni na vse, na celi kraj. Ker kraj Kebel ima 6 zaselkov in v vsakem zaselku imamo nekaj zanimivega. Od muzejo, muzejske zbirke, do lip, starih 500 let. Lepo je gor na Kebelu. Odlično. Vidim, da pekovske mojstrice niso počivale po noči. Ne, to pa stalno vzamemo, ko gremo na pot. Ja? Domača malica. Domače malico. Vino smo spili med potjo.
A dajte, no. To pa ja ne smete govoriti pred mladino, ker vejo, da, pa, da v avtu se pa že ne sme piti. Ja, nismo pili v avtu. Ker... Aha, ste počakali, ste na počivališču. Mi smo bili povabljeni v Konice in Konice imajo dobro vino, smo rekli, to pa je res. Dajmo mi vino doma pustiti, bomo to pili. To, odlično, prav ste to naredili. Jaz sem prepričan, da boste danes zadovoljni, ker prijatelji že čakajo, ker nekaj društev se je seveda že tukaj znašlo in zvrstilo. Vsem smo pregledali mejna kontrola. Moram povedati, Cveto je rekel, mi moramo obvezno Gorenca dati na oder. On si upa pogledati v košaro, kaj prinesajo gostje. Veste, ker na Gorenskem imamo tudi vrata z dvem luknam, ne? Zgoraj gledaš, kdo je prišel, spodaj gledaš, kaj je prinesel, ne? Dobro, jaz vam želim prijetno druženje še naprej, uživajte in obilo turističnih užitkov tudi ob dnevu turizma. Okay, hvala. Srečno. Takole, počasi pa seveda bomo sprejeli naprej druge. V ozadju pa seveda vsekakor lahko rečemo, da je že pestro, veselo, živahno. Dobar dan želim. Dobar dan. Odkot pa vi? Z Mozirja. Drugače, to je košarca zavoda sprememba, ko mi pač... promoviramo celo dolino. Tako. V osnovi mi prodajamo destilate, pa ponujemo destilate vina in pivo. Vsako leto organiziramo Beerfest v Mozirju in tole so pač nekaj iz naše doline, tisto, kar je za dolino najbolj... se dolina potem pozna. Brez savinskega želodca ne gre. Želodc predelujem sam, za sebe oziroma za prijatelje. Naj poveva vsem, ne, da ta, ki ga vi delate, je najboljši v celi zgornje savinski dolini. Vsekako. Ni ga boljšega. Lahko najdejo podobnega, ampak boljšega pa ni. Ni boljšega. No, tako. Salame so pa verjetno z iste serije. Salame dela moj prijatelj Ivo Kumer iz Luč. Aha. So pa Damjakove salame. No, to pa sigurno najboljše. Ja, najboljše. Odlično. Kruh je pa pekla najboljša mati. Ne, kruh je pepelko moj svak. Aha. Je pa doma v kruškimi peči v Šmihelo. Krasno. Odlično. Bravo. In še pokalica, to je pač znana pijača naša iz Savinske. To so začeli že iz leta 1914, kad se je prvič pojavila. Krasno. Jaz vam želim obilo užitka v slovenskih Konicah. Hvala. Začer se bova oba vrnila v isto dolino in s prijatelji se družite, pa seveda še kdaj nasvidenje. Hvala. Srečno. Mi pa gremo naprej z našimi mikrofoni in zvedavostjo in še čem. Kdo nas zdaj pozdravlja? Dobrodošla, spoštovana dama. Kako lepo ste danes, čisto praznični. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo skupina Ljudski pevci Stolpnik. Bravo. Se nahajamo pod Koniško goro, to je najvišji vrh Koniške gore, je Stolpnik. Pod Stolpnikom pa imamo vaje tedensko pri domačiji Zvičajnik. Nas je sedem, enkrat tedensko se dobimo in prepevamo in se družimo. Pojemo predvsem stare ljudske pesmi, da obujamo spomine in zanamci, da bojo vedeli, kaj pojemo. In se imate radi. Zelo. Zelo. Krasno. Smem pokukati? Veste, da... Joj, a kar popisali ste. Ja. Vi ste pravko na mejnem prehodu. Poleg tega, da ste sedemčlanska skupina, to, kar ste že povedali, ampak mene bolj zanima, kaj je v košari. Izvolite. Dobrote, tole smo že vse povedala. Izvolite, tole domači šarl, biskvit, biskvit šarl, ja. Ki ga je kolegica spekla, Marija, to sem jaz spekla, to je pehtranova potica. Krasno. Tole pa gospa Eli, pa mož, tak slogi smo delali. Domači janežev kokopogenci. Odlično. Pohvalite jih, povejte, da zgleda odlično, okusno je verjetno še bolj. Upam, da bomo smeli tudi poskusiti v nadaljevanju. Tudi. Da. Odlično se počutite v družbi vseh kolegov, prijateljev, drugih turističnih društev. Prijateljujte, kaj dobrega. Dajte zmisliti, ne, da se bomo spet srečali, prav? Hvala. Hvala lepa za obisk. Srečno, kar tukaj lahko greste naprej, ali pa tam pač. Še nekoga pozdravljamo tukaj na odru, ker gremo hitreje. Zadaj nas že čakajo veselo razpoložena ekipa Zvojnika. Dobar dan, želim. Dobar dan. Mi smo predstavniki iz Žič.
Imamo to več organizacij, od enih do drugih, so približno 4-5, ko nas je to. In vsi ste posod? In smo vse posod, pa smo tudi skupno tole pripravljali, da bomo sem prinesli. Ni lepšega. Ampak vidim, same dobrote. Propagandnega materijala malo, ko imamo koledarček in žič. Pa domačega kruha in vseh prilog. Vse. Pogledate, boste videli, kam imamo. Gorenc bi rekel, kruh s prilogami. Tudi. Za prilogo imamo čaj. To je posebni čaj, ki samo reče zelišča, salame, sadje, vino, marmelada, kekse, mislim. Vi ste, kot trgovina. Ja, smo, zato smo pa kot žičani nastopamo, ne samo posamezno organizacijo. Bravo, odlično, hvala lepa. Aplavz vam bomo dali v nadaljevanju. Cveto komaj čaka, da se druži z vami pod odrom. Mi pa seveda že čakamo naslednje društvo, ki se nam pridružuje. Spremljate oddajo Gostilna pri Franceti. Srce se mi trga, dekle, ko gledam te z drugim. Bi rad bil le tvoj za vselej, že dolgo se trudim. Saj veš, da se rada imava, le kaj naj ubrani. Je vidno se našel kak fant in bil ti ob strani. Se včasih spominjam trenutka, ko sva se ljubila. Sprašujem se, ki sem grešil, da sva se ločila. Je tole izkušnja morda, da bi se ljubila. Neskončno iz vsega srca, če bi se združila. Čakal, ljubezen veril, sem bal se za tebe in bral ti v oči. Oj, draga, povem ti, ljubezen ni gre. Čih sam posedam pred hišo in zrem v nebu. V mislih sem s tabo kot angel in mi je hudo. Če kdaj se povrneš v objem, me nežno poljubiš. Bila bi ljubezen do groba, ne da se trudiš. Če poješ to pesem z menoj in vidiš v njej sebe, bi rad ti povedal samo, pogrešam le tebe. Vem, pot je najtežja nazaj, če veš, kam se vračaš. Če Bog ni ne gluh in ne slep, pa vse ti poplača. Čakal, ljubizem veril, sem bal se za tebe, živit te učil. Zdaj se pa sprašujem, nekje sem grešil.
Iz oddaje Gostilna Pri Francetu vam kličemo na svidenje do prihodnjič.